V krajanih je zadnji požar Cerogajke vzbudil resne dvome v delovanje mestne občine Ptuj. Ja, predvsem to, da ta zadnji samovžig na odlagališču odpadkov v Gajkah se sodo izbil dno in da so se krajani četrtnih skupnosti Spuhlja, Jezero in pa seveda tudi Podvincev, ki so sicer v četrtni skupnosti Rogoznica, množično odzvali in kar nekaj klicev je bilo, kaj je zdaj s to pogodbo Cerogajke, kdaj se bo prišlo do realizacije vseh pobud, pa seveda tudi tretja zadeva, v bistvu enostavno. Občina se zavezala, da bo to po 15 letih se zaprlo, šlo drugam. Danes je preteklo 18 let in še bi lahko našteval, tako da tudi 18 let ni realizirano, poglejte, igrišče, na katerem smo. To je en tak primer simbolike. Ne? Iz občine pa sporočajo, da glede na dolgo brado reševanja problematike odpadkov, ki predstavlja vse slovensko težavo, bo treba kmalu sprejeti odločitev sodi Cerogajke. Trenutno iz mestne občine Ptuj še sporočajo, da vodstvo občine išče rešitve, kako sistemsko urediti odprta vprašanja, točka na to temo pa bo umeščena na dnevni red septembrske seje. Mestna občina Ptuj se je s podpisom pogodbe Cerogajke leta 2002 zavezala, da bo pri investiciji v deponijo uporabila najsodobnejšo tehnologijo na tem področju, ki bo preprečila negativne vplive na okolje. Očitno temu ni tako. Pri tem se je tudi zavezala, da bo bale nalagala do višine največ 4 bal. Danes pa jih je po naših podatkih od 8 do 10. Samo zamislimo si lahko, kakšen vpliv ima takšna preobremenitev na spodnje bale in odpadne odsedne vode ter plin na podtalnico. Kot še poudarjajo sogovorniki na novinarski konferenci, so zaveze občine v mnogih točkah po pogodbi Cerogajke ostale samo na papirju in zato imajo vse bolj občutek, da je občina pogodbo podpisala s figo v žepu. Na občini odgovarjajo. Novinarsko konferenco svetnika Čuša pa težko komentiramo, saj na njo nismo bili povabljeni, niti nismo bili o njej obveščeni in je bila sklicana v času, ko so ključni akteri na poletnih dopustih. Tako županja, direktor javnih služb Ptuj, direktorica skupne občinske uprave, direktor občinske uprave mestne občine Ptuj pa ima vnaprej dogovorjene službene obveznosti. Predsednik četrtne skupnosti Jezero še pove, da bi dogovorjene točke po pogodbi Cerogajke mestne občine Ptuj morala zgraditi v 4 do 5 letih od podpisa pogodbe. Ena od točk je tudi, da bo s pristojnimi službami zagotovila redno čiščenje vodotokov Rogoznice in Grajene. Kljub našim pobudam in opozorilom ves ta čas te točke do lani ni realizirana, smo pa bili seveda krajani v zadnjih 15 letih ravno zaradi tega večkrat priča poplavam, ki so povzročile krajanom veliko materialno škodo. Krajani imajo zaradi tega še vedno težave. Pa če se vrnem na poplavo, ne? Namreč zaradi malomarnosti je takrat zalilo Spuhlo. Kar je posledica vlada, danes noben krajan Spuhle ne more več zavarovati svoje kleti, ker je to poplavno območje. Spet malomarnost občine, ki ne izpolnjuje svoj zavez. Njihovi načrti so sledeči. Zdaj seveda prvo bomo se sedali s predstavniki četrtnih skupnosti, ki so seveda vezane na to območje in potem pripravili nekako pobudo za sklic izredne seje mestnega sveta. Jaz upam, da to v septembru, ker vseeno morajo ti neki roki poslovniški in pravila steči. In seveda skupaj stopiti, povezati ljudi in mogoče to, kaj je mogoče včasih manjkalo, ko smo vsi že nekako malo razočarani, pa se več ne ukvarjamo s tem, da stopimo skupaj. Tudi na občini zagotavljajo, da bo treba prej ali slej narediti načrte, kako naprej. So pa sicer akteri za novinarsko konferenco izbrali simbolno lokacijo, na kateri bi moralo biti po pogodbi urejeno športno igrišče, pa le tega ni. Dostopnost do lokacije pa je zelo otežena.